A je kaj treme, ko pridete sem? Ja, seveda je. Vsakič je trema. A so navijači vaši prijatelji pa sošolci? So naše sošolce, se poznamo ter se tudi družimo. A lahko tudi pri kakšnem predmetu manjkate, ko se pripravljate? Ja, to pa tam se zgodi, ja. A vas navijači dobro spodbujajo? Ja. Draga Firpcologa, dobrodošla na naši prav posebni verziji malih sivih celic. Preizkusila se bosta v našem brihtolinu, velja? Na zaslonu tukaj zadaj boste videla 12 predmetov. 10 sekund jih boste lahko opazovala, potem pa bo en predmet izginil. Igra za brihtolina se začenja zdaj. Aha. Kaj pravita? Kateri del človeškega telesa je manjkal? Sta si zapomnila? Uho. Poglejmo, če je to pravilni odgovor. Ja, super! Uho je pravilni odgovor. Povejte mi, a bi se hotela preizkusiti v našem labirintu? Ja. Ja? A sta prepričana? Ja. To je zelo nevarna igra. Ne, se ni tako zelo nevarna, se imata čelade in vse, ni problema. V redu, kdo bo usmerjal, kdo se bo podal? Ja, jaz bi šla. Jaz bom usmeril. Super, potem sta odlično usklajena. To je naša posebna čelada. Trda. Si jo boš nadela. Pa zapni si. Odlično. Prevezo ti bova pa zaenkrat dala samo takole čez, veš. Vidva sta najmlajša tekmovalca, ki bosta kadarkoli stopila v naš možganski labirint. Se zavedate tega? Ja. Ava, zakri si oči. Ali karkoli vidiš? Ne. Ničesar, si prepričana? Ja. Odlično. Jakob, si pripravljen? Ja. Jo boš usmerjal? Ja. Prisežeš? Ja. Dobro, začnimo. Jaz te bom pospremil do vhodnih vrat. 3, 4, zdaj! Naprej, desno, desno. Črka, nazaj, nazaj, naprej, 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 ne, desno, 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 levo, levo. Tako je levo, ker so obrnjene smeri. Levo, levo, levo. Levo. Tako. Naprej, še, ne, nazaj, nazaj, desno, mal, levo, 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 naprej. Še nekaj časa imata. Naravnost, naravno, ne, nazaj. Tako, bravo. Ok, poglejmo, kaj sta nabrala. Nabrala sta črko, P. Potem črko, I. Potem črko, S. In črko, A. Kaj pravita? Katero besedo bi lahko sestavila sipa, iz teh črk? Sipa, sipa. Torej, sipa. Sipa je na morskem dnu živeča žival in pravilni odgovor. Bravo! Dobila bi 8 točk, 4 za najdene črke in 4 za sestavljeno besedo. To se pa redko kdaj zgodi, da tekmovalci iz vseh črk, ki jih poberejo, sestavijo besedo, tako da sta zelo dobra.